Stročji nizek fižol je res enostaven za vzgojo in nikoli ne razočara, saj nas vedno nagradi z obiljem pridelkov. Zato na vrtu res ne sme manjkati. Z vami bi delila najine izkušnje pri vzgoji nizkega fižola, ki ga predvsem vzgajamo, da pobiramo stroke. Tako kot so zelenjavo, tudi nizek fižol vzgajamo v neprekopanih tleh, pripravljenih z kompostno zastirko. Fižol direktno sejemo na gredo, možno je pa tudi vzgoja sadik, kot smo že videli pri grahu ali pa bobu. Ampak fižol je zelo občutljiv na zmrzal, mraz ga uniči, nekako vse temperature pod 10 stopinj ga zelo upočasnijo v sami rasti. Najbolj zgodnji, kot smo lahko setvijo, je nekje konec aprila in takrat obvezno tudi tiste setve zaščitimo s kopreno. Sadilna razdalja med samimi rastlinami je med vrstami med 35 in 50 cm, semena v vrsti pa posejemo nekje 5 do 10 cm narazen. In to v jarke, ki so globoki nekje 3 cm. Če so tla konec aprila precej suha, same jarke, preden semena noter damo, zalijemo z kanglo, tako da so semena v stiku z vlago v samem začetku za boljšo kalitev. Nekaj semen lahko isti dan še tudi posejemo v lonček, pa imamo pol tiste ekstra sadikce, da jih presadimo vmes, če kakšna seme ne kali. Tako kot sem že omenil, koprena je skoraj res nujna pri tako zgodnjih setvah. Lahko jo položimo direktno na gredo ali pa napnemo preko lokov. In recimo v letošnjem letu je bil maj zelo hladen in je bila koprena na fižolu, točno temle, gor vse do 30. maja. V sredini meseca maja na prosta mesta presadimo sadikce, če smo si jih vzgojili, in rastlina pol kasneje raste lahko zelo visoko, tudi nekje 40 cm. Ne potrebuje ravno opore, ampak ko je obložena s stroki, se lahko tudi poleže na tla. Tako da opcija je, da postavimo oporo, tako kot smo že videli v 29. epizodi za grah ali pa bob. Škodljivcev je pri nizkem fižolu več. Na začetku lahko bramor poje semena v samih tleh, predno rastlina kali. Kasneje se lahko pojavijo uši, ki so posledica, da se sokovi pravilno ne pretakajo v rastlini. In pa tudi najbolj na koncu, v bistvu, ko so že pridelki, pa povzročajo težave miši, ki si lahko tudi gnezdo ustvarjajo noter v senci samega nizkega fižola in pojedo zrna in naredijo luknje v stroke. Nizek fižol po vrtnarskem koledarju negujemo na dan za cvet, pogojno pa tudi na dan za plod. To pomeni, sejemo in sadimo ga takrat in vse, kar se ukvarjamo z njim, okopavanje in tako naprej. In opazila smo, da tudi pobiranje pri nizkem fižolu, ker smo seveda v stiku z rastlino takrat, zelo pozitivno vpliva, če ga pobiramo na dan za plod, najbolje pa na dan za cvet. Pridelki nam dlje časa zdržijo in se skladiščijo, sama rastlina pa dobi seveda impuls, da naredi več cvetov in plodov. Zalivanje med sezono je priporočljivo, oziroma če zastiramo dovolj s kako poletno zastirko, recimo s travnim odkosom, in pa tudi rastlina, ki je že dovolj košata, tudi sama senči tla, si dovolj zaloge vlage naredi v tleh. Če pa ni dovolj vlage, pa lahko cveti v bistvu odpadejo in ne naredijo strokov. To je recimo prvi pokazatelj, da je premalo vlage. V prvih pridelkih uživamo že konec junija, cel julij, in mora trajati tudi še v avgustu. Nizek fižol nabiram tako, da stroke v bistvu odščipnem, da en mali delček ostane še na rastlini, da se recimo tlele lepo vidi. Na tak način nič ne poškodujem rastline in lepo cveti in raste naprej. In takole ročno pobiranje je v bistvu nuja pri stročjem nizkem fižolu. Tudi tisto, kar se goji za večje površine, se pravi industrijska pridelava, tudi tam je potrebno ročno pobiranje in zato ima stročji nizek fižol višjo vrednost na tržnicah in trgovinah. In v bistvu vzgoja nizkega fižola za zrne res ni smiselna, ker tam ga lahko z kombajni požanjejo in je veliko cenejši. Pri stročjem imamo pa tudi pridelek veliko prej, pa za mene je bolj okusen.
Nizek fižol lahko sadimo tudi kasneje v sezoni, ampak takrat imamo lahko malo več težav z sušo in pa slabšo kaljivostjo. Je pa med vrtnarji kar precej razširjena praksa, da se druga setev fižola opravi konec julija in v začetku avgusta, zato da imamo pridelke v jeseni. Midva tega ne narediva, to pa v bistvu zato, ker imava tako sorto visokega fižola, ki nama stroke daje v bistvu obilje pridelkov še v septembru in tudi v oktobru. Ko poberemo zadnje pridelke, rastline spravimo iz grede in obvezno pustimo korenine v tleh. Pri fižolu je ogromno fiksatorjev dušika in moramo to res pustiti na gredi. Nadzemne dele pa v bistvu skompostiramo. Ko imamo prazno gredo, lahko sejemo motovilec ali pa špinačo ali pa presadimo na prosto mesto sadike solate, endivje in radiča. Pri fižolu lahko shranimo svoja semena, ampak moramo počakati, da strok res dozori, da se tvorijo zrna in da se tudi osušijo. Moramo paziti, da smo gojili eno sorto fižola in da tudi v okolici ni drugega fižola, ker se med sabo lahko skriža. Med sortami se v prvi vrsti ločijo na rumene in pa zelene stroke. Pri nama raste rumena sorta Bergold, poznamo pa še Helios in Capitano. Zelena sorta letos raste Marona, lahko pa sadimo tudi Zorin ali Parker. Obstajajo tudi vijolični stroki, se pravi takšna sorta, ki tvori vijolične stroke, in pa še ogromno nekih takih domačih sort, ki se krožijo med vrtnarji, pa niti nimajo uradnih sortnih imen. Verjetno ste že slišali, da je treba stročjemu fižolu rezati stran špičke. To je bilo predvsem pri starejših sortah, kjer, ko si zarezal noter ali pa ščipnil noter v špičko in potegnil, si zraven še trebušno tole nitko potegnil stran, da ni bil potem stročji fižol nitkast. Moderne sorte in pa če ni nič nitkast, je to rezanje res nepotrebno. V bistvu ta špička se te ne zatakne v grlu, ne ostane v riti in je v bistvu še en izmed vrtnarskih mitov. Pri uživanju vedno stroke pokuhamo, uporabljamo v solatah kot priloge, iz njega lahko kuhamo razne tople jedi, boranje, viške pridelkov pa blanširamo in potem vlagamo v kozarce ali pa shranimo v skrinji. Moja mama nadaljuje staro slovensko tradicijo in pripravi stročji fižol res tisto po kmečko, po starem, tako da je spodaj kuhan krompir, gor kuhan stročji fižol in zabeljeno v tem primeru z čebulo pa drobtinami. In to se postreže v eni skledi, to je obvezno, in tudi je se iz ene sklede. Tudi to je zelo pomembno, da se je, tako kot po starem običaju, kar iz ene sklede. Super. Se čebula je tako dobra, se stročji fižol tudi. Če imate vi kak trik pri vzgoji nizkega stročjega fižola ali pa kak dober recept, napišite v komentarjih. Sledite, delite ta video s prijatelji, pa seveda ne pozabite uživati v vrtnarjenju. In dobri hrani. Pa govoriti s polnimi usti.